Tararam! Drage dame in gospodje, dober dan. Verjetno se sprašujete, kaj delam jaz trenutno na tej televiziji v vlogi voditeljice. Bom povedala točno tako, kot je. Avtorica knjige, Ko imajo hormoni žur, gospa Minka Gantar, me je namreč povabila na en tak babji čvek. Tisti, ki me poznate, verjetno veste, da sem se s hormoni in ščitnico borila tudi jaz. Oziroma bitka s hormoni še kar traje, medtem ko ščitnice pa nimam več. Gospa Minka je napisala eno res fajn knjigo, ki nam pomaga skozi vse težave povezane s hormoni. Nekoč mi je ena zdravnica rekla: Rebeka, hormoni so bencin motorja in so nujno potrebni za naše vsakodnevno delovanje. Danes bomo govorili o vseh tegobah, s katerimi se spopadamo ženske. Jaz bom Minko laično spraševala o določenih zadevah, ki me zanimajo, Minka pa bo odgovarjala na vsa moja vprašanja. Prvo morava tole razčistiti. Midve sva rekla, da bova na ti. Tako. Jaz sem zelo vesela, da si me povabila v tale najin ženski klepet, ker mene namreč v povezavi s hormoni zelo veliko stvari zanima. Mi se namreč, cela naša družina se spopada oziroma bije neko bitko s hormoni. In da takoj v štartu razbijeva ta mit, vedno, ko govorimo o hormonih, vedno govorimo predvsem o ženskah. Ženske imajo hormonske težave, ampak recimo moj oče je na hormonskih tabletah, moj brat je na hormonskih tabletah, moja mama je sicer na majhni dozi, jaz sem pa tako imela raka na ščitnici. Tako da, dejva tole zdaj razbiti, da nismo samo ženske tiste, ki smo hormonsko problematične, ne? Ker moramo razumeti, kaj sploh so hormoni. Ja. Hormoni povezujejo naša čustva, misli in telo. V bistvu to je brezžična komunikacija v našem telesu in telo komunicira skozi hormone. In recimo vaš najšibkejši člen v vaši družini pač so hormoni. V mojem ravno tako hormonsko pogojeno, ampak sladkorna bolezen. Dejansko pri vas ne dela ta del, ščitnica, pri nas pa ne dela mečkaj nižje, kar je pa trebušna slinavka. Ampak v vsakem primeru obedvi imava povezavo. Probleme z hormoni. Tako. Ampak, daj mi povej, lepo te prosim, zanima me, kako, recimo, prvo, ti si namreč napisala knjigo, Ko imajo hormoni žur. Tako da o tej knjigi bova danes zelo veliko govorili. Ampak zanima me, kako ženske, ali pa recimo nasploh ljudje opazimo, da gremo pregledati hormone. Zaradi tega, ker recimo jaz vem, ko sem jaz zbolela, ne. Jaz sem bila sicer samo zelo utrujena, ampak meni so zdravniki vse druga predpisovali, samo hormonov pa ščitnice se ni v tistem momentu noben kaj dosti spomnil, da bi mi je šel pregledati. Dokler nisem nekako sama prišla do tega, da sem na doktor Googlu vse živo pogooglala in ugotovila, da so pač lahko težave pri ščitnici. Kaj je tisti prvi znak, recimo, na katerega moramo biti pozorni? Utrujenost. To je absolutno prvi znak. Tudi recimo ljudje, ki zbolijo za rakom, prva stvar je utrujen. Nisi več ti, ne počutiš se dobro. In ko začneš potem nekontrolirano rejenje ali hujšanje, lahko eno in drugo, lahko se zgodi nepopisna lakota, je ravno tako hormonsko pogojeno. Potem rejenje na predelu trebuha je povezano s stresnim hormonom. Tudi starikasta koža, vela koža, naenkrat se postaraš, to je tudi povezano s hormoni. Okej. In sicer lahko boste danes tekom oddaje tudi kupili tole knjigo, Ko imajo hormoni žur. Jaz vam moram povedati, da jaz sem jo prebrala in jaz sem bila navdušena nad njo in mi je resnično žal, iskreno povem, zelo iskreno povem, da mi je resnično žal, da te knjige nisem dobila predno sem mogla dati ščitnico ven. Ker jaz recimo danes sem bolj že v tej fazi, da po toči zvoniti je prepozno, oziroma ni čisto prepozno, ampak v vsakem primeru nimam več ščitnice, ampak če bi jo pa prej imela, sem pa prepričana, da bi lahko marsikatero težavo jaz rešila. No in peva kar na ta prvi nasvet. Na strani 211. Pri zmanjšanem delovanju ščitnice. Prva stvar so čaji, zato ker čaji pomagajo pri razstrupljanju telesa. In si naberete, dejansko si lahko naberete, ali pa pač greste v zeliščno lekarno, Zlata rozga, Arman, Regrat. Zlato rozgo res priporočam vsakemu, ki je v stresu, ne pije zlato rozgo, ker zlata rozga je metelca za notranje organe. Oprosti, kar takoj te bom prekinila, ker midve so se danes odločile, oziroma sva se dogovorile, da se bova pogovarjale zelo laično. In jaz zdaj kot laik tebe sprašujem. Jaz izhajam iz Brežic. Jaz ne vem, če imamo mi pri nas v Brežicah kakšno zeliščno lekarno. Greš v Novo mesto, recimo nekje v prvo zeliščno lekarno in rečeš, rabim zlato rozgo, Arman, Regrat,
poprove in črno meto, brinove jagode, angeliko in ajbiš. In dejansko In se pravi, ta čaj nam namešajo v tej zeliščni čajnici namešam. ali pa sami namešamo. Vsakega en žakeljček kupiš, Ja. namešaš in dejansko piješ ta čaj. In kaj se zgodi po tem čaju? Se spodbudi, Aha. razstrupi in Okej. spodbudi delovanje ščitnice. Aha. Zdaj pa, kdor ima pa povečano delovanje ščitnice, je pa v bistvu tako, kot bi bila na hiperobratih, tako kot motor, Ja. ki je na hiperobratih, ga je pa treba majčkeno pohladiti, si pa zmeša mešanico koprive, peteršiljevih listov, trpotec in žajbelj. In spet v vsakem primeru so pa zadaj razstrupljanje telesa. Vedno, ko je ščitnica, je razstrupljanje telesa in čustev. Zdaj pa, kako pa... Ja, ker hormoni resnično zelo veliko vplivajo na čustva. Ne? To Oziroma vemo ne, z druge strani, čustva vplivajo na hormone. Ali pa tako, ja. In dejansko mi smo navajeni, ne vem, vzgoja, bodi tiho, pa potrpi, bodi tiho, bolj kot si tiho, Požiraš, te ne? zategne. Tako, tako. In prva stvar, kako izražam čustva, no in tudi o tem sem pisala, izražanje čustev in zdravilni zvoki. Rebeka si vedela, da ti si tako v glasbi, aleluja, je sami ti samoglasniki A, E, I, O, U. Ko to pojemo, aktiviramo grleno čakro. Grlena čakra je v direktni povezavi s ščitnico, ker v bistvu vse to na predelu grla in dejansko aktiviramo delovanje tudi ščitničnega hormona. Aha. Dragi moji, če imate kakršnekoli zdravstvene težave in slučajno potrebujete kakšen nasvet, jaz vam povem, da Minka je ena velika enciklopedija vseh teh nasvetov, tako da dobrodošli, da pokličete in z veseljem vam bo Minka odgovorila na vsa vaša vprašanja. Lahko tudi mene kje vprašate, jaz imam sicer zelo malo izkušenj, ampak imam pa eno tako konkretno izkušnjo, če druga ne, vsaj v povezavi z ščitnico. Minka, greva midve kar lepo na začetek. Zakaj si se odločila za naslov, ko imajo hormoni žur? Ja, zato, ker takrat, ko hormoni začnejo žurirati, potem imaš lahko Je res včasih žur, ne? tudi mačka. Ja. To sploh vemo ženske, ki smo že bile noseče, ki smo že rodile, ne? Vemo, da v času nosečnosti, ki nam podivjajo malo hormoni, znamo biti zelo pasje. V glavnem, jaz sem bila bolj občutljiva, jaz sem jokala za vsako malenkost, jaz sem gledala poročila, pa sem skoraj da jokala zraven. Ampak a si lahko recimo v nosečnosti pomagamo, da nam hormoni ne podivjajo tako? Moramo razumeti, kako delujejo hormoni. Da Ja. v osnovi No, so daj to sestavljeni iz beljakovin. Ja. In če imamo beljakovinsko premalo hrane, enostavno nima iz kje izdelovati nove hormone, v prednosti je dojenček, Ja. logično, in če tebi zmanjka, pač ti zmanjka. Zato je potrebno paziti, da ne jemo antihranil, in to je vse belo vsebuje dejansko antihranila, zato ker dobesedno bela moka, bel sladkor, vse kar čokolada. Čakaj, dejansko ta bela moka, bel sladkor in to ni samo modna muha. Ne, ker izplavlja B-vitamin. In ker Aha. izplavlja B-vitamin, dobesedno tebi zmanjka za druge funkcije B-vitamina in logično, če ti ga zmanjka, ti nekje začne telo, ti odreagira. Zato je tako zelo pomembno. Čim manj antihranil. Zdaj pa imam pa rešitev, seveda. Ne moramo reči, zdaj pa noč več tega. Ker pod prvo, naši možgani delujejo na ta način. Noč več čokolade, bolj ko razmišljamo o čokoladi, Ne, bolj to se bova kar hrepenim. nehala takoj pogovarjati. Če ti Tako. meni rekla, nič več Joj, čokolade, bo jaz konec kar oddaje. zaključim tole oddajo in se neham pogovarjati s tabo, ker tega se ne grem. V glavnem, rešitev je v tem, da če jem čokolado, rečem, v redu, jedla sem čokolado, kaj pa poleg? In poleg potrebujem nekaj od beljakovin. Zdaj pa to pomeni, lahko prej popijem, ne vem, 2 deci jogurta ali pa mleko, Ja. ali pojem pest oreščkov. Dobro. In boljša rešitev je, recimo, ko smo pri čokoladi, lešniki in čokolada. Aha, vidiš, zanimivo. Midve imava pa prvi klic, tako da bom jaz kar sprejela tale telefonski klic. Dober dan, lepo pozdravljeni, kdo je z nami? Ja, dober dan, Marija na tej strani, Slovenske dan. Bistrice kličem. Pozdravljeni, gospa Marija. Že bila kar presenečena, ko sem gospo Rebeko videla na televiziji, pa sem zelo vesela, da A veste kaj? Jaz še kje tudi... drugje kot na odru. Hvala lepa. Jaz tudi vam bom iskreno povedala, da tole je ena takšna tema, ki je absolutno zaznamovala moje življenje. In sem jaz zelo vesela, da se lahko z gospo Minko pogovarjam kot en laik, ki dejansko predno je zbolel, ni imel pojma, kaj sploh hormoni so. In se mi zdi, da je med vsemi našimi gledalci zagotovo zelo veliko takih, kot sem bila jaz. Ja, ne. se strinjam. Saj gospo Minko tudi poznam, imam ono drugo njeno knjigo, pa je zelo fajna. A veste, kaj me zanima? Povejte, prosim. Jaz imam, pred kratkim so mi ugotovili, da imam povišan holesterol. Pa me zanima, če se da to s prehrano
so mi rekli, da moram zelo paziti, drugače bom pristala na statinih, ne. Zdaj pa ne vem, katera prehrana, kaj jest, sladko, ja, ne, tudi jaz imam rada čokolado, kot je rekla Rebeka. Pa vas bom poslušala kar preko televizijskega ekrana, v redu? Drugače pa tole knjigo morate imeti, ker je zakladnica Bom idej. naročila, bo šlo to danes po oddaji, ne, da? Tako lahko naročite oddaji. V glavnem rešitev imate tukaj noter na straneh okrog 300 in dejansko Prosti, Minka, sem nekaj tam prekilna. Daška Dremelj, prosim, da poslušaš. Aha, no, krasno. V glavnem, holesterol. Od kje izvira? Zakaj pride do holesterola? Zadaj je hudo pomanjkanje C-vitamina. Hudo, hudo. Zdaj pa mi moramo razumeti, da 20-minutni čustveni stres nam pokuri 300 mg C-vitamina. In zdaj pa koliko je to 300 mg C-vitamina? Sveže odtrgana pomaranča ima 50 mg C-vitamina. Se pravi, te nekdo spravi ob živce, 6 pomaranč. Pa dejansko C-vitamin tako Ja. se Najbolj krhk posrka. vitamin je. A, In res? zanimivo je, da C-vitamina mi pokurimo že tako, C-vitamin nadzoruje več kot 500 000 presnovnih procesov. To je tisti najbolj pomembni vitamin, ki nadzoruje vse. In če tega zmanjka, ki se ne prepozna, ne na holesterolu, na koži, zato ker je C-vitamin lepilo za kolagen. Ja. Naslednja stvar je, če si še vedno podhranjen s C-vitaminom, se pa pozna pač seveda na holesterolu, zato ker dobesedno začnejo, zdaj spet moram razložiti, žile začnejo pokati od znotraj. To je tako, kot bi nastale mikropoškodbe. In telo pošlje dober holesterol, da zakrpa te mini razpokice in dejansko zaradi pomanjkanja C-vitamina se ta slab oziroma dober holesterol oksidira in postane slab holesterol. Velike doze C-vitamina, tukaj govorimo več kot 1000 mg dnevno, dejansko tukaj priporočam prehransko dopolnilo. Še to, na kaj naj bojo pozorni, če že gremo v lekarno, kupujemo pač, iščemo dobre vire, mora biti naraven in mora biti s postopnim izločanjem. Kako pa to naj vemo, mislim? Enostavno vprašamo, sitni smo. Enostavno rečemo, želim C-vitamin, ki je iz, recimo, šipka, ameriške češnje, acerole, lahko iz limon, pač mora biti narejen iz sadežev. Druga stvar, mora imeti postopek postopnega izločanja, zato da se postopoma izloča v telesu 6 do 8 ur. V nasprotnem primeru gre iz telesa po najkrajši poti, tako kot bi v WC-ju potegnili vodo. Zanimivo, vidiš. Pomanjkanje, torej gospa, pomanjkanje C-vitamina, to je tisto, kar bi zdaj ti priporočala njej. To je prva zadeva. Ker jaz sem drugače, mimogrede, tudi pri zadnjih krvnih preiskavah sem tudi imela malenkost povišan holesterol, recimo. Tako. No, to je prva je C-vitamin, druga je česen. Česnevec s hrano, da ne zaudarjamo počasno, ga samo popražimo. In naslednja so pa omega-3 maščobne kisline, to je pa ribje olje. Ampak dejansko lahko s temi prehrambenimi dopolnili pridemo do tega, da ne bomo potrebovali tablet recimo za holesterol ali pa visok krvni tlak ali pa dejansko lahko z prehranskimi dopolnili lahko trdim, zato ker s tem se pač ukvarjam že toliko časa, več kot 25 let, 26 let in dejansko, ko telo dobi ta prave hranila, začne sodelovati. Zato je pa pomembno. Prva je hrana. In zato je tako pomembno. Prvo, čim več s hrano dobiti C-vitamina. Zdaj le imamo, gledajte, aronija bo zrela. Imamo borovnice, na morju sem bila, murve so padale z drevesa. To so zakladnice C-vitamina in tega lahko dobimo. In dajte v skrino, dajte nabrati te zadeve. In si potem lahko praktično tudi nek smuti recimo zmiksamo. Na kateri strani v knjigi si to lahko recimo tukaj, kar se tiče prav zdravstvenih težav, je na straneh od 300 naprej, recimo pusti, suhi lasje, suha sluznica, uvela koža, pojav celulita, tresoče dlani. V glavnem, telo ves čas sporoča, da nam nekaj manjka in v osnovi smo nepismeni. Recimo, zadnjič en gospod klical je rekel, kaj naj naredim, imam šumenje v ušesih. To je pomanjkanje magnezija. Samo magnezija. Zdaj pa kje dobi magnezij s hrano? Oreščki. Seveda, ampak absolutno jaz mislim, da je treba preveč te hrane pojesti, da je dosti bolj enostavno verjetno kako kvalitetno prehransko dopolnilo dodajati pač k prehrani. Jaz bom povedala samo eno svojo izkušnjo, zgolj zaradi tega, da bojo gledalci in gledalke videli, da
je to res, kar govoriva zdaj ta trenutek. Ne? Jaz, ko sem zbolela za rakom na ščitnici in ko so meni ščitnico odstranili, meni so zdravniki rekli, da to, da se bo ženska zredila, pa to, da to ni res, ne? Da pač po ščitnici to se ne moreš kar tako zdaj zrediti, ne? Da to je požrešnost. Očitno se je ta hormon, katerega tudi ti tle omenjaš, hormon neprestane lakote, pri meni zelo spodbudil, ker sem se jaz namreč, mislim, da v enem mesecu po operaciji ščitnice zredila recimo za 10 kilogramov. In sem imela non-stop potem borbe in kar zadeva same samopodobe, zaradi tega, ker sem pač vedno lahko... Nisem bila navajena. Ja, nisem se bila navajena, seveda. No in potem sem šla k eni zdravnici, ki se pač tudi ukvarja z hormoni. Naredili so mi celotno krvno preiskavo, ne vem, koliko hormonov so mi pregledali, ki mi recimo na Onkološkem inštitutu meni pregledujejo samo 3 hormone, to je TSH, T3 in T4. In to je to. In tle je zgodba pri zdravnikih praktično zaključena. In me je fasciniralo to, pustimo, da mi je dala 20 različnih prehranskih dopolnil, ki jih jaz vsak dan pijem. Jaz sem se neverjetno boljš potem počutila, ko sem to začela piti, ampak fasciniralo me je to, da sem bila tako brez D-vitamina, recimo, da sem mogla spiti 4 cele stekleničke D-vitamina, ki drugače recimo piše tam eno pršilo na dan. Ne? 4 cele stekleničke. Tako da prosim, dejva tole samo še. D-vitamin. Dejva še kako na temo D-vitamina reči. D-vitamin, slabši vid in voh, premalo solzne tekočine, nočna slepota, suha srbeča koža, pogostja vnetja sluznic, akne, lahko tudi spontani splavi, neplodnost, potem pa vse avtoimuna obolenja, v glavnem in pomanjkanje D-vitamina vodi v debelost. Direktno. In zdaj pa druga zadeva, zdaj je seveda D-vitamina, kakor hočeš, greš na sonce. Ampak pravijo, da zaradi teh krem in vsega ni absorpcija takšna, prva zadeva se začnemo mazati proti opeklinam in dejansko blokiramo našo fotocelico. In jaz se tega sama držim, seveda nisem ob 1-2 na soncu, ampak prvih 15 minut sem brez zaščitne kreme. Dovolim, da nekaj pride D-vitamina v moje telo. Tako, pravilno. In je ključ. In dejansko D-vitamin je tisti, ki aktivira. V osnovi D-vitamin spada med hormone, niti ne med vitamine. A vidiš, zanimivo. Mislim, meni je to res fascinantno poslušati. Jaz sem si na par vprašanj celo napisala, da te ne bom pozabila kaj vprašati, zaradi tega, ker mi bo potem žal. In sicer skoraj da ni človeka, oziroma ni ženske, ali pa tista, ki je, se jaz malo pohecam, da jo kar sovražim, ker ne bi hujšala, ne? Se mi zdi, da vse ženske pridemo v življenju do ene faze, kjer se spravimo hujšati. In kaj je v bistvu najbolj pomembno pri tem zdravem hujšanju? Recimo, kako prepoznamo ta hormon neprestane lakote? Je to, da smo to non-stop lačni. Ampak iz režije mi ravno kar sporočajo, da imamo enega klicatelja, tako da te bom potem prosila za odgovor, pa bova zdaj samo lepo pozdravile. Pa je, da je en gospod z nami. Dober dan. Dober dan, gospa Rebeka in gospa Minka, Marko pri telefonu. Lepo pozdravljeni. Gospod Marko, dajte samo malo utišati vaš televizijski sprejemnik. Lepo prosim. Bom, samo sekunda. Lepo prosim. Tako, super. Gospod Marko, dajte mi povedati, kaj vas zanima? Verjetno imate kakšno vprašanje za gospo Minko, ne? Tako je, jaz bi rad gospo Minko vprašal, kaj bi pomagalo pri stresu. Sem zelo pod stresom, neprestano in ne vem več, kaj bi naredil, kaj bi mi ona svetovala. Ja, pod prvo, kakšnega ukinite iz svojega življenja, ni druge. Vzeti škarjice in rezati. Dejstvo je, da kaj nas stres uči? Postaviti sebe na prvo mesto. In ja, seveda, so včasih stvari, ko enostavno ne moremo vsega in se nam ta stresni hormon pretirano izloča in kaj se najprej stvar. Prvi pokazatelj. Rejenje na predelu trebuha je direktno povezano s stresnim hormonom. Stresni hormon se proizvaja v nadledvičnih žlezah in tam se pa proizvaja tudi drugi hormon, ki se proizvaja čez noč. In ta hormon se imenuje DHEA in ta hormon topi maščobo na trebuhu. Zdaj pa pogleda, preprost nasvet za gospoda Markota. Pomembna je večerja. Prva stvar, pred večerjo ugasem televizijo, nobenih poročil, nobenega stresa. Vse, kdor vam skače zvečer po glavi, ukinite. To je prva zadeva. Predvsem zvečer, ne? Zvečer. Čeprav skozi dan je pač ves ta stres zelo težko ukiniti, sploh dan danes, glede na to, kakšen tempo življenja živimo, ne? Druga stvar pa večerja. Večerja je ključna pri izdelavi hormonov, ki nas pomirjajo.
In to je beljakovine in zelenjava. Zdaj pa kaj lahko jemo? Rebeka, kaj najprej pomisliš? Beljakovine in zelenjava. Kaj bi jedla za večerjo? Ja, meso pa solato. No, mesa verjetno zvečer ne boš delala zrezkov. Mislim, jaz bom. Ne. Jaz No. tudi kdaj bom. In zdaj, če gledamo, kaj recimo preprosta večerja. Ja, recimo popečeno ribo in veliko zelenjave zraven. Ali pa naredimo skuto, lahko damo avokado zraven. A veš kaj, ampak potem se mi zdi, da se človek kar non-stop vrti v enem nekem zaciklenem meniju in zato pa vas zdaj povabile, da si preberejo, ker ti si namreč tlele noter dala tudi en kup enih jedilnikov, ne? Tako. Ki so mimogrede zelo zanimivi in predvsem kam je všeč, da so zelo, kako bi uporabila pravo besedo, jedljivi, če me razumejo gledalci, kaj hočem povedati. Ker najbolj sovražim jedilnik, ki je na koncu en kup enih sestavin, ker moraš cele naše brežice oblaufati, da kupaš vse to za to zdravo hrano. Tako da dejva en primer enega jedilnika, ta pravga. Skuta avokado, pest mandljev in lahko zaradi C vitamina je pa pametno nekaj od jagod ali limona zraven. Jaz imam zelo rada skuto. Druga zadeva, kar imam pa zelo rada, je pa pršut. Pršut, olive, sir, ampak ena stvar, nič kruha. Se pravi, ti si zelo proti ogljikovim hidratom, ne? Ogljikovih hidrati, dejansko kruh ti za naslednjih 5 ur blokira presnovo. In ker ti blokira presnovo, pomeni, da so celice zaprte, lahko sprejemajo, tebi se sproži lakota, ob 11. kje je še kaj sladkega. In če pa zvečer ješ, in predvsem dober večerja, če čez dan se držiš nekje na 2 uri do 3 ure, da nekaj poješ in da se zvečer držiš samo beljakovine in zelenjava, dejansko sladkor ostaja v ravnovesju, odprejo se celice, telo porablja odvečno maščobo iz celic in dobesedno med spanjem hujšaš. Aha, vidiš. In se pomlajuješ in obnavljaš. Zdaj, če dejansko jaz se tega držim in zjutraj, pa pol, če še malo pomigaš in dejansko jaz delam zjutraj tibetanske vaje, podaljšaš nočno izgorevanje maščob in dobesedno zjutraj zato, ker migaš, ti porablja pač maščobo. Napaka pa je, ko včasih vidim, da mimo hiše laufajo ljudje že ob 6. zjutraj. Se rečem, ljubi, ne se matrat. A vidiš, ampak zanimivo, ker jaz recimo, jaz sem narejena tako, da jaz se zbujam ob 5. zjutraj in grem ven hrib. In ko se nadiham svežega zraka in kisika, se mi zdi, da skozi cel dan dobro funkcioniram. In zvečer sem utrujena. Aerobna vadba zjutraj. Nobenega tempa. A ne, jaz grem počasi v hrib. Zelo počasi. Počasi v hrib. Ampak je fajn jutranja vadba. Je. Boljša kot večerna. Boljša kot večerna, ne? Absolutno. Tako, da si adrenalin zjutraj nabiješ, ne? Tako, adrenalin se tako sprošča zjutraj, ko začnemo, ko se prebujamo. In dejstvo je, da če si zjutraj vzamemo nekaj časa zase, mi sebe postavimo na prvo mesto, ker sebe postavimo na prvo mesto, gre dan bolj umirjeno. Če pa že padeš takoj, 5 zjutraj in že zamujam, kot je naslovene knjige, si pa že v stresu. Kako harmonija ponovno oživi naša čustva, misli in telo? Če pogledate gospo Minko in se zavedate, da bo kmalu praznovala, a lahko povem, Abrahama, potem veste, da tole, kar govori, je verjetno živa resnica, ker pri njenih letih tako fajn zgledati Minka. Jaz delam vse to, kar učim ljudi. Če jaz zmorem, zmorejo drugi. Če jaz ne zmorem, ne zmorejo drugi. In dejansko si mislim na ta način. Vse to, kar pišem v knjigah, sama preizkusam. To so jedilniki, ki jih sama kuham. To ni nobena strašna umetnost, v pol ure pripraviti zdravo kosilo. Ampak to je to, da mora človek sam sebe prisiliti, da mu to postane nov način življenja. Samo 3 tedne rabiš. In točno tako, kot je. Točno tako, kot si rekla. Ker jaz recimo sem sama pri sebi videla, da ko sem se odločila, da ne bom več sladkega jedla, ker vsake toliko časa pride ta fleš v mojo glavo, ampak dejansko je treba zdržati približno 3-4 dni, 5. dan jaz niti cukra več ne potrebujem. Čakaj, zdaj pa povem na svet. Krom. Krom je pa mineral, ki preprečuje naval lakote. Se pravi, se odločiš, nič več sladkega, oziroma jaz bi predlagala tako, pripravi si zdrave sladice, iz temne čokolade in tako. Recepte sem noter napisala na straneh 170 in naprej. V glavnem si pripraviš zdrave sladice, ker temna čokolada ima pa nizek glikemični indeks in ne povzroča te želje po sladkem. Druga stvar pa, kje dobimo krom?
Krom je pa mineral, ki ga dobimo največ v žitnih kalčkih, v jajcih in v gobah. In dejstvo je, da tiste 3-4 dni, ko se odločiš, zdaj pa sprememba prehrane, vsak dan bi bilo fino jesti gobe. Lahko so vložene, lahko so zvečer, lahko so pri kosilu z bučkami, ni važno, ampak lahko kupimo tudi gojene gobe, vse vsebujejo krom. Zanimivo. Krom je pa ključ do tega, da nimaš želje po sladkem. Zanimivo, vidiš. En kup enih koristnih nasvetov bomo dobili danes. Minka, povej mi, prosim, komu bi priporočala to knjigo, recimo? Kdo? Dejansko, Ne samo ženskam, ne? Njega človeka, ki nima hormonov, to je dejstvo. Ja. In ko razumemo, kako deluje naše telo, to je in za moške, za ženske, pa si rečejo ljudje, jaz pa tega toliko ne rabim. Ženske rečejo, nimam več hormonov, kar je v meni. Ja, ni res. Samo reproduktivnih, teh ne potrebuješ, pa če rodila ne boš več, ampak hormone imaš še vedno, vsi ostali še vedno delujejo. In gre se za to, da razumemo, kako podpreti telo, in če se držimo čist preprostih načel zdrave prehrane, in da razumemo še, kdaj pa je treba mečkam podpreti telo, telo deluje, dejansko deluje z nami, ne pa proti nam. A veš, ker jaz recimo sama pri sebi vidim, da če zjutraj pojem samo beljakovine za zajtrk, recimo, da si naredim kakšna jajčka, pa kako zelenjavca zraven, brez kruha, potem skozi cel dan, recimo, jaz bom kamot zdržala do 12, enih, 2, da bom pojedla kosilo. Točno. Če bom jedla kruh zraven, jaz bom ob 10 želačna kavovk. Točno. In imaš željo samo po sladkem. Samo po sladkem. To je živa resnica. In to je tista razlika. Zato, recimo, za zajtrk, za tiste, ki nimajo radi zajtrka ali pa jim je zjutraj prenaporno, da si smuti priprav, da je, ne vem, jogurt, čija semena. Vse to zahteva predvsem red in disciplino, ne? Tako, in popiješ in je narejen. Vse te stvari, o katerih se danes pogovarjamo, so zapisane tudi v tej knjigi. Z naslovom, Ko imajo hormoni žur. Mimogrede, knjiga se vidi, da je fantastična, glede na to, da je to uspešnica in je že bila natisnjena 5-krat. Peti ponatis. Ponatis je to. Tako da v glavnem, veste, ko sem prvič pred 3 leti, ko sem napisala to knjigo, je bilo tako, a se ti zavedaš, da v Sloveniji ne berejo knjige? To ni res. V Sloveniji posegamo po dobrih knjigah. Ampak sploh ena takšna knjiga, ki je dejansko, zdaj bom jaz tako povedala, kako jaz doživljam to knjigo. Ta knjiga je meni, ko sem jo poslala in ko sem jo začela brati, priznam, nisem še čisto cele do konca prebrala, ker enostavno nisem utegnila in naj povem, da ima knjiga 400 strani. Tako da zdaj grem, jutri odhajam na dopust in gre knjiga absolutno z mano. Všeč mi je, ker je to knjiga, ki jo ne da jo samo enkrat prebereš, pa jo spraviš na polico, ampak to je nekaj, ki greš listat za nazaj, čakaj, kaj je že tam napisala, ker to je toliko enih informacij, da to si ne moreš zapomniti takoj. Ljudje pravijo, da jo imajo poleg nočne omarice. Ja, in vsake toliko časa greš malo pogledat, kaj je že Minka tam napisala. Tako da se mi zdi res nujno potrebno, da je sploh tiste ženske, ki se zdi, da imajo težave za hormoni, se mi zdi, da je tukaj ena taka nujno potrebno čtivo, ker se mi zdi, da jo vsaka ženska mora imeti. In to ne govorim zdaj zaradi tega samo, da bomo naredila neko reklamo za to knjigo, ampak dejansko zaradi tega, ker jaz to tako čutim in jaz sem to knjigo na takšen način dojela. Se mi zdi res nujno potrebno, da jo ženske vzamejo v roko, da jo preberejo, zaradi tega, ker je tukaj enih takih koristnih nasvetov v tej knjigi, da, a veš, ker na koncu, ki bereš, sam sebi rečeš, a res, jaz to sploh nisem vedel, da obstaja. Ja, in še ena stvar, zmote so bile v zadnjih letih. Poglej, ena stvar, stran z maščobami. To ni res. Maščobe nujno potrebujemo. To je nekaj najbolj enostavnega reči, ne, stran z maščobami. Naslednja stvar, zdaj stran z mlekom. Kje pa dobiš beljakovine? Kje dobiš kalcij, ki ga največ dobiš v mlečnih izdelkih? Jaz tukaj ne govorim o mleku, ki ima pol leta rok uporabe, ampak govorim o fermentiranih mlečnih izdelkih, recimo kot je domača skuta ali pa domači jogurt. Slovenija je ena velika vas, vsak lahko dobi čisto preprosto domače zadeve, kmečke tržnice so. Samo mora biti mečkan iz te cone udobja, da greš ven iz supermarketa. Tole knjigo, Ko imajo hormoni žur, gospe Minke Gantar. Minka, nekaj boš pa še zraven dala našim gledalcem. Ja, in to pa želim povedati, a veste kaj? Videla sem, oziroma zakaj sem se odločila, da dam darilo zraven.
Po knjigi sem posnela kot video vodič. Več kot 30 videov sem posnela, zaradi tega, ker vem, da različno sprejemamo informacije. Pač nekdo sprejema, da lahko da bere, nekdo Jaz sem pa... bolj te vrste človek, ki z veseljem, ki pogleda, da mu ni treba lažje. prebrati. In sem dejansko šla posnet, kako pripravljam tele obroke, ker koliko je mladih mamic, ker nimajo pojma, kako skuhati hitro. In na koncu, recimo zdaj pogled, ena od moje prijateljice, hčerka, doma ima tako vrečko, drugačno vrečko, ja, reklamira se hitra hrana in dejansko nima ideje, kako se to pripravi. Skutini cmoki so pripravljeni v pol ure, na rabo iz vrečke. In to so take hitre zadeve in sem dejansko šla posnet, kako te stvari jaz sama pripravljam. In posnela sem se, kako delam tibetanske vaje, po poglavjih, po sklopih, za vsak sklop sem posnela več kot 5-6 videov, zaradi tega, da lažje ljudem pomagam do informacij. In dobiš vstopne podatke, vsak, ki bo naročil knjigo, dobi zraven vstopne podatke za video program. Vedno se lahko vračate na ta program. Kako bi ocenila, recimo, v kakšni vrednosti je to darilo, ki ga... To darilo je drugače, 93 evrov je drugače v prodaji, ja. In zdaj, čez poletje sem se pač odločila, da dam to kot darilo in vem, da... Se pravi, knjiga stane 30,97 evra plus teh, kako si rekla, 93 evrov? 93 evrov je pa darilo. Še to moram povedati, knjiga pride brez stroškov pošiljanja, razen pač pošta zaračuna 1 evro za prenos denarja. Dejansko ljudje bojo za knjigo plačali 31,97 in v glavnem se to dobijo poleg. Dragi gledalci, torej za 30,97 evra dobite knjigo in pa še zraven darilo, brezplačno, se pravi darilo v vrednosti 93 evrov. Minka, čakaj, moram pogledati, sem si zapisala še naslednje vprašanje. Ja, to mi nisi zdaj odgovorila, kar zadeva samega hujšanja. Glede na to, da je trenutno poletje, da se ženske in pa tudi gospodje spravljamo v kopalke, vsi imamo borbe sami s sabo, kako zdaj svoj telo postaviti na ogled. Tako da prosim za par pametnih nasvetov. Prva zadeva. 5 obrokov na dan. To je prva napaka zdravega hujšanja, izpuščanje obrokov. To je prva zadeva. Se pravi, zajtrk, malca, kosilo, malca, večerja. Zdaj pa kaj? Črtamo popolnoma vse, kar je belo. Od belega kruha do testenin. Oprosti, samo da nekaj prekinem. Ravno kar mi sporočajo, da so telefonistke zasedene, tako da če slučajno kličete, pa vam meče ven, kakšno minutko, pol minutke bo treba počakati. No in v glavnem, naslednja stvar, pri vsakem obroku morajo biti beljakovine. Pri vsakem, pri čisto vsakem. Tako. In enkrat sem imela eno predavanje v Komnu, v knjižnici, in sem rekla, če si drugega ne zapolnite, zapolnite se to, pred vsakim obrokom 2 deci jogurta. Čez pol leta sem spet šla na predavanje in tam je bila ena gospa. Jaz bi to težko, Minka. Oprosti, jaz bi to težko. Dej nekaj drugega se spomen. Pred vsakim obrokom, kako naj pred govejo župo pojem 2 deci jogurta? Ok, pojej pest mandlov. Pred govejo juho? Ja. To je predjed. Da še kaj druga se spomen. Pršut, ne vem, kaj ti lahko še da. Rebeka bo jedla pršut pred govejo juho, ampak v redu, vsak nekaj od beljakovin moraš prej. Nekaj od beljakovin, dobro. In dejstvo je, da beljakovine, če jih imamo zadost, ostane sladkor v ravnovesju. In ko je sladkor v ravnovesju, ostanejo odprte celice in porablja telo iz maščobnih celic ven zalogo. Dobro. In to je to. In dejansko tudi po kosilu je treba jesti čez 2 uri pa pol, čeprav še nismo lačni. Je treba ob 5 jesti. In dejstvo je, da ponavadi ta obrok ljudje spustijo, ob 7 ima luknjo v želodcu in potem že samo še hrepenijo po hrani. Obrok se šteje jogurt. Če popiješ 2 deci jogurta, če poješ, sadje, samo dopoldanski obrok je sadje. Popoldne sadja ne jemo več. Sadja ima preveč sladkorja. Razen borovnice, maline, kislo sadje je pa izjema in ga lahko recimo zmešate, nastane krasna zadeva, skuta, jogurt, borovnice in nastane sadna skutka.
Odlično. Sicer vem, da danes Zanimivo. se kupuje za otroke te skutke. Ja, vse zanimivo je, ker za otroke bomo vse to naredili. Ne? Jaz recimo kot mama, iskreno ti povem, jaz bom za otroke, moji otroci bojo imeli absolutno 5 obrokov dnevno, absolutno bom skrbela in za beljakovine, in za dovolj velik vnos sadja, zelenjave in vsega potrebnega, ampak nase bom pa zelo velikokrat pozabila, kar pa A ti seveda povem, ni kje sem prav. jaz Ne? delala napako kot mama? Hotela shujšati in sem potem razmišljala tako, aha, ne smem jesti. In to je prva zadeva, ne smem jesti. In ko rečeš, ne To je smem najslabše. jesti, seveda, telo samo še hrepeli, ki je Pohrani, Tako. tako. To je prva zadeva. Tudi Druga moje zadeva. izkušnje so take. Pekla sem recimo palačinke za otroke iz bele moke. Ja. Se neka, ok, ne bom nič noter namazala, zato ker res moram paziti pri moji prehrani in sem jedla samo palačinko. Ampak ni fora v tem, da ne jem nič noter, ampak je v bistvu problem bela moka pri Ja. palačinki. In sem palačinke začela delati iz polnozrnate moke. Dobro, In dejansko ja. se glikemični indeks, se pravi vrednost sladkorja v palačinki močno zmanjša in namesto otroci seveda si dajo čokoladne namaze pa marmelade noter, kaj jaz dam? Skuto. Skuto, sol in nastane tako kremen namaz za Jaz noter. rada jem palačinke recimo s kislo smetano. Lahko. A je to v redu? Lahko, sicer pretiravati ne smemo. Smetana je kot začimba, je maščoba. Lahko pojemo 1 do 2 žlici smetane na dan. Aha. Več kot to je pa že preveč. Aha, tudi kisla smetana Ja. je. Rebeka, veš kaj probaj? Kislo smetano daš, pa skuto zmešaš in nastane taka kremasta zadeva. Mal, daj začim noter, daj papriko noter, lahko origano, daš še sol noter in nastane krasen namaz za noter. Boš videla, še otroci ga bojo jedli. Kaj pa recimo bananine palačinke? Bananine palačinke jaz tudi Banana je rada dvorezen naredim. meč. A ni to? Banana ima pa zelo visok glikemični indeks. A res? Glikemični indeks 60 primerljivo s torto. Ampak a to ni v redu za nas ali tudi ni v redu za otroke? Otroci rastejo. Aha, To je druga otroci to zadeva. Tako da za potrebujejo in je- otroke banana pač V redu. dobro živilo. Za nas, ker ne gremo več gor, gremo narezen. In zato praktično banane sama skoraj da ne jem. Druga zadeva še, ljudje rečejo, rabim banano zaradi kalija. Kalij pa vpliva na visok pritisk, v bistvu ga niža. Kalij deluje proti utekanju telesa. Kje dobimo kalij? Za ljudi, ki imajo visok pritisk in ki imajo težave z zastajanjem vode v telesu. Peteršilj. Peteršilj, tako. Pripraviš si smuti in seveda sem dala recepte noter, da ne boste diplomirali zraven. Glejte, tukaj zadaj imate še posebej recepte za smutije in se enostavno naredite smuti iz peteršilja, date, se pravi beljakovine, lahko je sirotka ali jogurt, potem date skuto, mandlje, banana, avokado in date peteršilj, luštrek ali zeleno. In dejansko pa sol, ne smeš pozabiti na sol. Sol je nujno potrebno. Ja. Ne? Jaz vam iz osebnih izkušenj povem, da ko jo boste enkrat imeli, jo ne boste hoteli spustiti. Tako da vsi tisti, ki imate kakršnekoli težave z hormoni, toplo priporočam tudi sama. In sicer v knjigi boste našli, bom kar prebrala tlele, kaj zadaj piše vse. Jedilnik za hujšanje, vaje vrelec mladosti, nasveti za osebno rast, seznam živil za hujšanje, kako izdelati rastni hormon, kako telo sporoča pomanjkanje hranil, pozitivne afirmacije, ki jim lahko verjamete, kako vas rastni hormon pomladi, medtem ko spite in še in še in še. Knjiga stane 30,97 evra, pošljajo vam jo na dom brez poštnine, plačate zgolj 1 evro za prenakazilo denarja, sva prej rekli. Brezplačno pa zraven dobite še darilo v vrednosti čez 90 evrov. Kako se lahko na naraven način uravna delovanje ščitnice? A veš, kaj je zanimivo? Jaz, ko sem zbolela, sem javno spregovorila o tej svoji bolezni. In kar naenkrat so se takrat začele potem pojavljati ženske, jaz imam tudi težave s hormoni, jaz sem tudi non-stop utrujena, jaz imam razcepljene nohte, meni lasje izpadajo, jaz nič ne spim, jaz to, jaz uno, jaz tretje. Se pravi, non-stop nekdo, ki ima težave z hormoni in z ščitnico, a jaz prej sploh nisem vedela, da je ščitnica tako zelo pomembna in da so hormoni tako zelo pomembni. Se mi zdi, da danes ima že res vsaka druga, če ne že rečemo skoraj vsaka prva ženska, težave za ščitnico. Tako. Kako lahko na naraven način dejansko uravnamo? Da je en tak koristen nasvet, ki se ga bojo zagotovo vse gledalke držale. Najlažje si boste vsi zapomnili, da mi potrebujemo za razstrupljanje, ker problem je pri ščitnici preveč strupov v telesu. Tako. In je treba te strupe spraviti ven. Cink, baker, selen, jod. Kje ne pa zdaj to dobim? Se pravi, prehranska dopolnila. Ne? Gobe. Gobe.
Gobe. Gobe vsebujejo vse Gobe to. vsebujejo točno to kombinacijo in sem dejansko Kakšne napisala... gobe? Navadne gobe. Kakršne koli. Lahko jurčki, Mislim, lahko užitne. šampinjoni, lahko, ja, užitne seveda. Užitne, ja. V glavnem ni važno, kakšne vsebujejo prav to kombinacijo hranil in meni je bilo, zame je bilo tako, wow, ker lej, vsebujejo krom, vsebujejo silicij, selen, bakar, fosfor, kalij, cink. V bistvu vsebujejo vse in vsebujejo celo D-vitamin. Zanimivo. A pa Se pravi, niso pripravimo mogoče gobe z jajčki in... Ja. A niso nekje rekli, da gobe so težke, da so začimba, da jih ne smeš jesti, da. Dobro, ampak samo gobe nam ne bojo zdaj uravnale vseh ščitniških težav. Le, če Se bi pravi- enkrat na dan jedli gobe, Aha, bi če si bi- pomagali. V In redu, na ta ampak to način. vemo, da ni možno, da bomo zdaj čisto vsak dan gobe jedli. ne? Vložene gobice mogoče lahko, Aha, ali vložene. pa pražene gobe z bučkami, zdaj bo sezona bučk, bi tudi mogoče šlo. In Imamo en telefonski ta klic. kombinacija bi šla, tako da recimo tukaj je recept zapolnjene bučke z gobovo omako. Aha, ok, In to oprosti, popečeš. bova nadaljevali, imava en telefonski klic. Dober dan, lepo pozdravljeni. Dober dan, Mojca tukaj. Živijo Mojca, pozdravljeni. Živijo, jaz vas pa tako lepo poslušam, kako se fajn pogovarjate, ampak jaz imam pa eno drugo vprašanje in sicer v zvezi z otroci. Aha. Jaz imam namreč sineka starega 3 leta, ki ima hud dermatitis, predvsem ima dermatitis na rokah in na nogah in me zanima, kako bi pa njemu lahko to pomagala, nima pa dobenih alergij. Aha. Isto je, zastrupljenost telesa. Hvala lepa, Mojca, za Ja, vaš Mojca, klic. za vaš odgovor. Prav isto je, zastrupljenost telesa, zato ker moramo zdaj spet razumeti telo. Kje telo spravlja ven vse strupe? Zdaj si misliš, 3-leten otrok, kako je to možen? Ja, kaj pa, če mogoče so kakšna cepiva bila preobremenjena živim srebrom? Ne? Lahko. In zdaj, kaj se zgodi? Koža priskoči na pomoč in preko kožnih pregibov se začne izluščati in zato nastajajo pač dermatitisi. Vzrok je pa v tem, da črevesje ne opravlja svoje funkcije. Zato, Mojca, za vašega otročička treba je spodbuditi delovanje črevesja, tako da dobre probiotike potrebujete, to je prva zadeva. Druga zadeva, treba je otroku na en način česen dodati. Oddati. Lahko Imamo pečen, česen, verjetno tudi v kakih kapsulah. lahko kaj. se dobi kot To obstaja prehransko kaj. dopolnilo, ali pa ga čim več uporabljati pač v hrani. Naslednja stvar, se pravi, česen deluje že proti vnetjem in čisti, ne imamo pa še eno ključno zadevo, je pa kalcij. Kalcij pa veže nase kisline in jih izloča iz telesa, dejansko jih spreminja v soli, katere polulamo. In pomanjkanje kalcija, zdaj pa si mislimo, kako je to možno, da nam manjka kalcija, kako je to možno? Ja. Mleko, ki ga mi uporabljamo danes, ki ima pol leta rok uporabe ali več, nima tega noter, kar je včasih imelo mleko. Tako da dejansko tukaj bo Moramo treba dodajati. posegati ne po domačem mleku za začetek, ali še boš fermentiranih mlečnih izdelkih, kislo mleko, skuta, jogurt in mogoče posež po dobrem prehranskem dopolnilu. No, tukaj imam jaz svojo izkušnjo. Moja srednja hčerka je imela hude težave s kožo, jaz sem ji začela drobiti kalcijeve tabletke, kalcij, magnezij pa D3 Ja. vitamin, probiotik pa C vitamin in sem sama zrihtala dermatitis. Bravo, Ja, pravilno, ja. odlično. Zdaj pa greva, Minka, zdaj bi pa jaz tebe eno stvar prosila. A greva lahko čist lepo od začetka. In sicer, jaz imam recimo, zdaj jih pač nimam več, ker jih nekako uspešno odpravljam, ampak rečva začetek moje ščitniške kariere. Jaz zbolim za ščitnico. V redu, pustimo, rak ščitnice, to je treba operativno odstraniti in tako. Ampak rečemo, da nimam raka, da imam samo težave za ščitnico. Kaj je prva stvar? Se pravi, jaz se počutim zelo utrujeno, Tako. jaz se redim, jaz nimam volje za nič. Meni grejo vsi na živce, Tako. noben mi ni nič naredil, ampak vsi mi grejo na živce. Tako. Kaj je prva stvar, ki jo moram narediti? Prva stvar, ti predlagam, da si najdeš res dobro prehransko dopolnilo z B vitamini, z vsemi vitamini in minerali. To je prva zadeva. Se pravi, prehransko dopolnilo z vitamini To je in prva minerali. zadeva, ker si Verjetno ne podhranjena. obstaja prehransko dopolnilo, ena tabletka, ki bi vse to vsebovala. Ali pač? B Boljše, vitamini so več različnih. Tako, B vitamini so ključni z minerali. Zdaj, mogoče, če iščejo dober vir, ne vem, na koncu koncev ne grejo na spletno stran srečnoživljenje.com. Srečnoživljenje.com, Lahko mi dobro. tudi napišejo mail, jim odgovorim, zato ker v poplavi vsega pač greš in nekaj mi dajte. In včasih človek pač, zato ker ni vešči, neveden, pač kup nekaj, kar pa ni naravno, a ne, kar pa Okej. spet ni dobro.
To je prva zadeva. Druga zadeva, zeliščni čaj. Treba je spodbuditi razstrupljanje telesa. Se pravi, razstrupiti telo. Tako. In Okej, tukaj greva to je na načeloma čaje. zelo veliko govorijo danes strokovnjaki o tej temi, da je treba telo razstrupljati, ampak zdaj, kako razstrupiš telo? Se pravi, Prva zeliščni zadeva. čaj. Čaj zlata rozga. Dobro, se to nam piše vse v knjigi. To tako je da na ne rabiva strani zdaj to- 211. Ja, Tako, okej, ne točna rabiva zdaj midve kombinacija. točno To je zdaj govoriti, tisto, kar je kateri čaj. potrebno. Naslednja stvar je treba jesti 5-krat na dan. 5-krat na dan. In pri vsakem obroku je potrebno imeti zelenjavo. Pa beljakovine, sva rekla. Tako. Pred vsakim obrokom nujno pojesti nekaj beljakovin. Tako. In v vsakem obroku zelenjava. Zdaj pa zakaj? Vsi govorijo sadje in zelenjava. In seveda pojemo več sadja, zelenjavo samo pri kosilu. Ampak problem pa je, ker pri razstrupljanju mi rabimo vlaknine. In če nimaš vlaknin, kaj delajo vlaknine? Telo se čisti preko žolča. A ne? Jetra so filter našega telesa. In če imamo pomanjkanje vlaknin, se dejansko zgodi, da strupi se ne morejo vezati na vlaknine in ne grejo preko črevesja ven. In telo jih potem nekje odloži, ker jih ne shranjuje, jih nosi po krvi, ampak jih odloži lahko na ščitnico, lahko v možgani, recimo tudi avtoimune obolenje, recimo depresija ali pa demenca, je ravno tako prezastrupljenost telesa. Zanimivo. Dajva povedati, Minka, prosim te, kaj v bistvu ljudje vse dobijo s tvojo knjigo? Tisto, kar pri tej prvi knjigi, ko imajo hormoni žur, je najbolj pomembno razumevanje glikemičnega indeksa. Ko mi razumemo, da laiki sploh ne vemo, kaj sploh to je. Jaz načeloma vem, ker sem si zelo veliko prebrala o tem, pa tudi v tvoji knjigi to piše, zato sem zdaj lahko pametna, ampak iskreno... Kaj pa je to? To pomeni, da če ješ krompir, kar ima ogromno, to je škrobnato živilo, in ti močno dvigne sladkor v krvi, moraš v istem obroku jesti nekaj, kar zniža sladkor v krvi. Recimo meso. No in potem spet novejše teorije, ko so rekli, ne smeš meso, pa krompir, pa solata, ne smeš v istem obroku. Tudi jaz sem bila tako pametna, pa sem rekla, ne, jaz bom jedla samo še krompir, pa solato. Pač nisem ljubitelj mesa. In na koncu, jaz sem se redila. Dejstvo je, da naše telo potrebuje v vsakem trenutku vse. Vse. In zato je pomembno. Temu bi jaz rekla zdrava kmečka pamet. Točno, zdrava kmečka pamet. To je to. In na to se naslanjam. In če smo jedli to pred 70 leti, to še vedno velja. In vse te moderne zadeve in moderne teorije, marsikatera je pač za lase privlečena. A je recimo, za koga je vse ta knjiga? A je to samo za, bi ti to svetovala samo starejšim, ali bi svetovala... Čisto sem, zdaj, če gledam mlade punce. Kakšne so tvoje, tudi kakšne so izkušnje? Moje stranke. Recimo, mlade punce začnejo se rediti tam pri 20 letih, že vse hujšajo. In jim razložim ta glikemični indeks tukaj v rumenem poglavju, rečejo, ja, se lahko jem vse. Ja, moje 3 hčerke, jaz sem navadila na to, lahko jejo bele, si naredijo testenine, ja, ampak čez popijejo še kozarce mleka. Beljakovine rabijo v istem obroku, vse 3 imajo idealno postavo. Zanimivo. Ja. In ne pa sem bila jaz, sem imela težave s težo in bi rekel, da imajo gen debelosti. Ne mislim, ker človek bi si zdaj razlagal, da če boš ti po obroku spil še en kozarc mleka, da boš... Ne. Dejansko dobiš beljakovine da boš prej se zredil, ko boš skušal, ne? Ja. Beljakovine rabiš in lahko ješ praktično vse in se rečeš, kje so tukaj beljakovine? Ni jih, zdaj se pravi, ali boš pojedel pest mandlov ali orehov. Ja, se to sva rekla, ja. Ali jogurt, ali pa pač pršut. Minka, jaz se bom tega držala, samo pazi se me, veš. Pazi se me, če pridem jaz iz dopusta še s 5 kilom več. A vam povem, kaj bo? Naslednja oddaja bo, ko bo Rebeka rekla, jaz sem se držala tega nasvetov in zdaj poglej ti to. Tako. Zato, ker meni se to dogaja, veš, Rebeka, ker ljudje, ko začnejo na ta način... Čakaj, bova povabili gledalce k naročilu te knjige. No, zdaj pa nadaljuj, lepo prosim, ker te moram prekiniti. Moje stranke dejansko me pokliče, odkar se prehranjujem na ta način, meni funkcionira. Mislim, jaz sem ogromno pozitivnih feedbackov oziroma pač odzivov dobila na to tvojo knjigo, ampak enostavno... Boš videla, zdaj, ko boš sama preizkusila te zadeve. Je pa tako, skoraj da neverjetno, da to res lahko deluje. Ker je to preprost. Res je preprost. Oprosti, imamo telefonski klic. Tle se mi iz režije tako krčijo v uho, da bom dala to slušalko ven. Dober dan, lepo pozdravljeni. Imamo telefonski klic. Dober dan, želim. Dober dan. Jaz bi pa samo Minko vprašala, koliko različnih receptov je v tej knjigi?
A veste, da ne vem, če sem jih niti preštela, ampak v glavnem za en teden vsi jedilniki in vsi recepti, se pravi je 7 krat, pa 5, za 5 obrokov, pa si pa zračunajte. V glavnem, ja, veliko receptov je. Tako da v glavnem, da imate za en teden pokrito nekako to zdravo prehranjevanje, da lahko normalno kombinirate hrano in da ni, da diplomirate zraven. Mi dve zdaj govoriva zelenjava pa beljakovine. Ampak kaj točno jest, odprete rumeno poglavje in tukaj noter imate točne napotke in še za sladice jih lahko pripravite, tako da imate tukaj še te zdrave sladice in je lahko to kot samostojni obrok, zato ker je vse nizek glikemični indeks in pomeni, da celice ostajajo odprte in telo porablja odvečne maščobe. Ampak da ne bojo naši gledalci... Hvala tudi vam, gospa. Lahko še eno vprašanje mogoče? Ja, kakorkoli, gospa, kar vprašajte, karkoli vas zanima. Veste, kaj bi še rada Minko vprašala? Jaz imam sindrom razdražljivega črevesja. In v bistvu enkrat zaprtje, enkrat driska, v glavnem, glavna težava je pa, da mi gre zmeri premalo ven. Ja, vam povem, ki imate težavo. Kaj mi svetujete? Velika verjetnost je, da ste občutljivi na gluten. Tako da dejansko boste mogla črtati vse, kar je iz pšenice, ker dejansko sluznica nabrekne in zaradi to se tudi v teh, to so kot eni taki laski, se nabira blato in vedno gre premal ven. In ko boste ukinila gluten, boste videla, da je to možno, da gre toliko blata iz telesa. Boste videla. Mogoče da sprobate samo, ne? Res preizkuste, boste navdušena. Danes res dobiš že brez glutenskih izdelkov ogromno, ne? Brez glutenskega bova še eno oddajo bova imeli, veste, in bova takrat več govorili o tem, tako da dajte spremljati in boste videla, imam veliko zapovedati o tem, kar je vaša težava. Hvala, nasvidenje. Hvala vam, srečno, ampak Minka, samo nekaj, da ne bova midve zmedle zdaj naših gledalcev in da ne bojo gledalci mislili, da je to samo ena knjiga in kup enih receptov noter. Moram vam midve povedati, da je ta knjiga vsebuje različna poglavja in sicer prvo poglavje je zeleno in sicer to je hormonsko ravnovesje in ljubezen. Se pravi, zelo na hitrco, ne bi predolga, mi povej, kaj tle noter govoriš. Prvo je, da srčna čakra napaja vse ostale hormonske centre. Zdaj, čakra res, da v našem jeziku ni preveč doma, ampak tukaj imamo energijski center, ki napaja timus. Timus je pa hormonski center, ki napaja vse ostale centre. No in tukaj prva zadeva. Ta center deluje na odpuščanje, na ljubezen, na srečo, na radost, na to, da wow, nov dan je. Se ti načeloma zelo pozitivna tako deluješ. Zelo veliko midve, ki sva se prvič slišale, si bila tako ena najstnica, recimo, bi jaz temu tako rekla, ker sem se s tabo pogovarjala. Moje punce se mi toliko nasmejijo, reče, joj, mami, te se zmerom smejemo. In očitno res to nekaj mora delovati. To je ta mladostna energija, ker ena stvar je, mi imamo starčevske navade. In starčevske navade so, da greš počas po stopnicah, da nosiš predolge obleke, zato ker si star, da ne vem, pa še vse. To je samo številka. Na koncu koncev ti si lahko mladoduši in ta mladost napaja vse ostalo. No, potem ščitnica je z izražanjem. Se pravi, o tem govoriš v prvem delu. Drugi del imamo stresni hormon kortizol, ki sem ga jaz enkrat na enih meritvah imela čez 730. In to pomeni, da tvoj telo je bil na hiperobratih, potem lahko samo še padeš dol. Potem lahko samo padeš dol. In ko to razumemo, da kortizol se zvečer začne zmanjševati, da ga lahko zmanjšujemo dejansko s tem, kaj jemo, to je prva zadeva. Se pravi, spet smo prišli do tega, da je hrana dejansko zelo, zelo pomembna. In potem greva naprej na naslednji hormon, neprestane lakote, ki se tvori, to je pa trebušni slinavki. Ta center je povezan tudi s tem, ali zmorem prebaviti življenje, se mi preveč dogaja in se ti dobesedno stisne vse skupaj. Spet vplivamo s hrano, seveda tudi potlačena čustva. A veš kaj, marsikdo bo rekel, da je hormon neprestane lakote, da je to larifari. Ampak tako, da dej zdaj demantiri to mojo besedo. To ni. Hormon neprestane lakote se sprošča, ko imaš pomanjkanje beljakovin in kroma. In če si podhranjen, si neprestano lačen. V bistvu, veš, kolikrat mi rečejo, gospa, ne vem, ima 30 kg preveč. Ali po domače požrešen, ne? Ja, pa reče, ne, jaz sem prehranjena, nisem podhranjena. Ne, ti si podhranjena, ker ti manjka vitaminov. In ta požrešnost, ni, da je to greh, ampak dobesedno se ti sprošča zaradi tega, ker imaš pomanjkanje hranil. Beljakovine in krom. Ampak a lahko, recimo, pretiravamo potem, dobro, z beljakovinami verjetno ne moramo pretiravati, a lahko s kromom pretiravamo?
Lej, sej na koncu koncev, tudi če ga bi, to je v vodi topen vitamin ali mineral, če ga bi šli kupiti kot prehransko dopolnilo, nima stranskih učinkov, dejansko ne moreš faliti, ponavadi se ga dobi krom v okviru nekega prehranskega dopolnila, kjer so vitamini in minerali in je tudi krom noter in dobesedno, ko dobiš neko dobro prehransko dopolnilo, s kromom se ti zmanjša lakota. To tudi priporoča, te jedilnike sem skombinirala, 4 diete sem združila skupaj. Montinjakovo, zasvojeno z ogljikovimi hidrati, hujšanje v spanju, pa še hormonsko ravnovesje. Se pravi, 4 diete, različne diete sem združila skupaj, da je nastala ta kombinacija, kar pa pije vodo na koncu koncev. Ne, jaz sem mama, ki kuha kosila, ki vsak dan doma, ki sem zaposlena. Če zmoram jaz, na ta način zmoreš ti in zmore tudi ena druga mama. Točno tako. Se pravi, gre prvo za malo, da spremeniš svojo miselnost pa način življenja in knjiga ta absolutno pomaga. Zdaj pa povej, prosim, ti gledalcem, ker na tržišču je ogromno tovrstnih podobnih knjig. Zakaj, v čem se tvoja knjiga razlikuje in zakaj jo morajo imeti doma, ko imajo hormoni žur? Zdaj pa izvoli, zdaj ti povej, prepričaj me. Jaz sem recimo zdaj gledalka, ki sem zelo v dvomih in me prepričaj, zakaj jaz to rabim, ker jaz vem, da jo rabim. No, zdaj ena stvar. Združila sem skupaj, se pravi, pozitivno mišljenje, čustva, odpuščanje, tudi meditacije, pa molitve za odpuščanje s hrano. Ker v bistvu mi smo celota, naše telo je celota. In imaš neko knjigo z recepti, pa je kup receptov noter, ampak daj mi pa povedati takrat, ko imam pa težavo. Kaj naj pa takrat jem? Ko imam težavo s ščitnico, kaj pa takrat jest? In imaš dejansko recept, jaz takrat... Konec koncev tudi samo, ko si žalosten, ne? Saj to ni nujno potrebno, da so zdaj, saj ni žalost samo, zdaj ne izhaja žalost samo iz ščitnice oziroma iz hormonov, ne? Zgodi se nam žalosten trenutek, mi smo žalostni. Se pravi, nam ta knjiga tudi pomaga, da to neko določeno žalost lahko lažje prebrodimo, ne? To je ena stvar. In druga stvar, pa imaš pa te hormonske izzive skozi življenje. Ena je nosečnost, ena je puberteta, potem mena. Dejstvo je, da so to tempirane bombe in takrat te odnese. Jaz mislim, da bojo tole gospodje začeli kupovati, zdaj, ko si omenila nosečnost. Ker da bi v času moje nosečnosti slišal za tole knjigo, jaz bi jo zihar imela doma. Predno si mi jo ti poslala. Bi bilo lažje, veš. In druga zadeva pa mena, ne, reče, kva te luna trka, a te mena trka, kaj narobe. No, moški pozabljajo, da imajo tudi oni hormone, ne, andropauza pa tako naprej. In dejstvo je, da tukaj noter je vse to opisan, kako hrana vpliva na to in potem razmišljanje. Recimo, samo mena, ženska, ki si ponavljajo, ne vem, staram se, zmerom bolj sem stara, se pogleda v gledalo, pa ki ima nove gube. Namesto, da bi rekla, jaz sem lepa. Lepa sem, dovoljujem, da sem lepa, počutam se lepa. Ti imaš blagoslov, ti si se rodila lepa, jaz se pa nisem tako rodila. No, lepo prosim, Minka, o tem bova pa druga. 15-letno dekle, sem imela krive zobe, imela sem 15 kil več kot zdaj. Veš, kakšno samopodobo sem imela na podnu? Veš, in to je razlika. Kdo bi si mislil? Res. In potem, ko začneš sebe sestavljati skupaj in si rečem, če sem jaz zmogla svojo samopodobo dvigati in se spraviti, tako da sem dober, danes pri 50 letih, pa to zmore vsaka ženska. Ampak da mi povej, kaj je tebe prepričalo, oziroma odkud ti to vse veš? Zakaj si ti sploh knjigo napisala? V bistvu, ker sem reševala svoje težave. Jaz sem reševala svoje težave s težo, pa sem imela težave tudi z izražanjem čustev, pa težave tudi že na meji za težave z ščitnico. V redu, ampak jaz sem tudi imela en kup enih težav, pa še jih imam, pa še jih bom imela, pa se recimo nisem spravila te knjige pisati. Na osnovi česa ti to vse veš? Eno stvar, 25 let, 26 let se ukvarjam z prehranskimi dopolnili. No, pa to me je zanimalo. In dejstvo je, da ni cilj, da ti vzameš eno pest nekih tablet, pogoltneš, s tem ne rešiš težave. Ampak je pomembno, da tudi veš, kaj pogoltneš, to je prva stvar. Druga stvar pa osnova je hrana, ne tablete. Se pravi, jaz učim ljudi zdravo prehranjevati in če ne gre s hrano, vzameš tableto. Tako. In druga stvar, kar je pa pozabljeno, zelišča. Zelišča imajo neverjetno moč. Ja, se to so že naše babice, ne? Seveda, so se cajtale samo zelišči. Samo za zelišči. Tako. Za vsako bolezen naročca raste. No in peva to, poglej, ženska, ki jo omeni, zmeša mešanico plahtice, plešec, potem pa da naprej ognjič, meliso, črno detelja in črna detelja ima naravne estrogene.
Se pravi, ti ne rabiš tablet, hormonskih tablet, rabiš črno deteljo. Ampak to je treba vse pravočasno vedeti, ne takrat že, ko smo v meni in ko že luna trka na nas. Ne? Tako. To moramo vse pravočasno vedeti. Zato toplo priporočam. Jaz ne bi danes tukaj sedela, če ne bi jaz bila res sama navdušena na tole knjigo. In meni je res žal, da jo nisem prej dobila v roke. Rečemo, da je za vsako stvar 2 leti si zamudila s tem telefonskim klicem. Ja, vidiš. In mi je žal, da si me zdaj poklicala, da me nisi 2 leti prej. Mislim, ali pa mogoče, veš, si pa rabila to izkušnjo, vsaka stvar za nekaj zato, dobrega, ker ne. tvoja izkušnja bo tudi mnogim pomagala, Ja. veš. Ker če gledaš, ti se nisi pogrezala pa rekla, joj, Boga, jaz sem raka prebolela, ne morem nič, kar mnogi ljudje, ki ne, zbolijo. jaz sem zelo veliko govorila o tem. A veš? Predvsem zaradi tega, ker se je na ta način osveščala javnost Tako. tudi o problematiki ščitnice in ščitniških hormonov. Tako. Ker jaz recimo še vedno dan danes, glede na to, da nimam ščitnice, ki bi mi uravnavala zdaj, ker jaz, ki si nabijem stresni hormon na 730, ne, jaz nimam ščitnice, ki bi mi uravnala kakšne druge hormone takrat. Ne? Tako. In potem moram to vse nekako s tableti Zato rabiš in toliko več D-vitamina, Tako, s da ti drži prehrambenimi skupaj. In še eno stvar, dopolnili. stresni hormon se proizvaja v nadledvični žlezi, pa ščitnica sta v paru. In dejstvo je, da toliko več moraš delati na tem, da se umirjaš. Toliko več moraš delati ne na še več akcije, ampak meditacije, ne vem, ples, to, kar ti povzroča dobre vibracije. In v bistvu v vsakem trenutku je pomembno, da rečeš, kako se pa jaz počutam. A je meni dobro, Ja, in če tebi ni sploh dobro. največkrat zaposlene mame majhnih otrok, ker majhni otroci so načeloma kar dosti zahtevna bitja, ne, pa tudi zelo egoistična bitja. Ne. In potem pri tem egoizmu in to mame kar pozabljamo nase. Ne. Tako. In damo vse na otroke, nase pozabimo. In je dejansko res, da to, da ti umiriš, da se spraviš v nek center, da umiriš duha ali pa vraga v sebi, ne, pa da s pravilno prehrano se dejansko resnično da. Jaz sem začela tibetanske vaje Samo da delati. povem, oprostite, moram spet prekiniti. Zadnje minute tega našega čveka, ki je dejansko res čvek, tako kot sem omenila na samem začetku, potekajo. Tako da, dragi moji, če želite naročiti tole knjigo, ko imajo hormoni žur, za ceno 30,97 evra dobite skratka celotno tole knjigo, ki je mimogrede uspešnica že kar nekaj časa, glede na to, da je bil narejen 5. ponatis. Zraven dobite tudi, sva rekli, video posnetke v vrednosti čez 90 evrov, brezplačna poštnina, plačate samo 1 evro za prenos denarja, ki ga vzame Pošta Slovenije in to je to. Se pravi 30,97 evra knjiga, ko imajo hormoni žur. Ne bo vam žal. Mislim, da smo povedali zdaj tole vse, kar smo potrebovali. No, jaz sem te pa zdaj prekinila. Zdaj pa, da grem na to. Kdaj sem jaz začela sebe postavljati na prvo mesto? Videla sem po 3 otrokih, da sem bila čist pregoreta. Enostavno nisem več zmogla. In potem sem rekla, bom začela zvečer telovaditi. In logično zvečer sem padla dol. Tako. In sem začela zjutraj. Zdaj bova samo da te prekinem, ker to je kot da poslušam sebe. Jaz, ker sem hotela svoje telo spraviti v red, sem hotela zvečer telovaditi. Ampak jaz sem zvečer utrujena, da jaz živeti nisem mogla. Jaz zvečer nisem imela voljo več za nič. Tako da dejansko bova zdaj rekli, da jutranja telovadba je osnova. Lahko počasna, sprehod, karkoli, da se nadihaš, da nafilaš svoje možgane s kisikom, to je nujno potrebno. To je prva zadeva. Za dober začetek dneva. Pozitivno mišljenje, da se zjutraj zahvališ za nov dan, za streho nad glavo, za to, da imaš kaj za obleči. Naslednja stvar, voda zjutraj natešče, 6 deci pa pol, ker smo dehidrirani v osnovi, 6 deci pa pol, dobro, to si veliko rekla. To te jaz poslušala ne bom. No, in dejstvo je, da kdor popije 2 velika kozarca vode zjutraj, dejansko je zadnjič bila ena gospa in rekla, ne morem verjeti, ampak točno to se je zgodilo, ona si je rešila težave s holesterolom. Rekla, samo dehidrirana sem bila. Čakaj, ampak 6 deci pa pol na težče spiti je res Ni hudo. težko. Ne. Ampak dejstvo pa je, da jaz, ko sem začela zjutraj na težče piti 2 deci tople vode, oziroma tople, take mlačne vode, sem recimo uredila svojo prebavo. Vidiš? Ja. In to je začetek. Ne rabite kisa, ne rabite nič noter, vodo je treba popiti. Vsako jutro, ko se zbudite, na težče vodo. Tako. Vse te informacije, o katerih se mi dve danes pogovarjava, dobite v tej knjigi. Točno to. Ja. Ko imajo hormoni žur. Minka Gant. Potem zajtrk. Da, se pravi, moramo pomisliti, a so beljakovine noter pri tem zajtrku. Naslednja stvar, čez 2 uri pa pol je treba malce imeti. Lahko je sadje, lahko nekaj orečkov zraven pojeste, potem pa kosilo. In kdor ne uspe,
ne si pač, ne vem, si na poti, nimaš časa jesti. Sej najbolj zanimivo je to, danes ti zelo veliko v besedo skačem, ampak tako sva bile dogovorjeni, da jaz vprašam vse, kar mene zanima, zaradi tega, ker verjamem, da doma gledalci, ki gledajo, zdaj njih tudi zanima nekaj, da bi jih vprašali, da bi te vprašali. Najbolj zanimivo mi je to, ko rečejo ljudje, jaz grem zjutraj v službo, jaz nimam časa narediti si takega zdravega zajtrka, najbolj enostavno je pojesti sendvič. A lahko jaz povem en primer enega dobrega, zdravega zajtrka, ki si ga lahko pripraviš že zvečer. In sicer to mi je povedala moja dobra prijateljica Alenka Košir, ki jo jaz zelo spoštujem, ker ona tudi zelo živi po teh tvojih načelih in tako. In sicer ona je rekla, da si lahko zvečer pripravimo recimo v en čist navaden kozarc od kislih kumaric, si damo noter ovsene kosmiče, zalijemo to z nekim rastlinskim mlekom, recimo, ona pač pravi rastlinsko mleko. Ovseno mleko bi ali bilo pa dobro. ovseno mleko. Potem damo gor kakšno zmrzljeno sadje, recimo borovnice, maline, jagode, karkoli. Zraven je dala še oreščke, vse to je posipala z kokosom, zraven narezala še malo banane, zaprla in dala v hladilnik. Jaz zdaj to njeno recimo zelo prakticiram. Zjutraj se zbudim, meni tudi otroci zdaj recimo to zjutraj jejo, zelo velikokrat, se pravi zjutraj se zbudim, to vzamem iz hladilnika ven in jem. Tako da zvečer imam pa vsak izmed nas čas, tisto 1 minuto pa pol, da si pripravimo recimo en tak zdrav zajtrk. Tako da oprosti, zdaj sem ti ukradla par tvojih sekund. To je ena stvar. Si pripraviš, ker gre se za to, da sebe postaviš na prvo mesto. Tako. To je prva zadeva. Potem malca je lahko nekaj, to če si na poti vzameš lahko jogurt, lahko oreščke. Dejstvo je, da to je vse, vsaka pumpa ima to. In dejstvo je, da to ni nekaj, kar se ne da. Pri kosilu pa tudi, če zunaj jemo, bodimo pozorni na to, da večji del mora biti zelenjava, lahko je sveža, pražena zelenjava in beljakovine in čim manjši delež testenin, ogljikovih hidratov. Ker dejstvo je, da sploh tisti, če imaš preveliko težo, se je že nekam nabrali in je treba telo prepričati, da začne porabljati zalogo in jo spreminjati v energijo. No in seveda potem popoldne spet malca. Kakšen pa je tvoj odnos recimo do jajc? Dober. Zelo dober. Jajca imajo holin, vsebujejo holin. Holin je ključen mineral ali vitamin za možgane. In ljudem, ki manjka holina, enostavno ne grejo povezave. Enostavno si ne zapolnijo, možgane imajo tako kot sito, kar gre skozi. Se pravi, veliko jajčke treba pojesti. Sploh kuhana jajca, zelo dobro. V okviru obroka, recimo kosila, da tudi vključujemo jajca, tako da res pametno uporabljati jajca. Samo še par minut imamo čas. Zato bi mi dve počasa bova mogli zaključiti tole našo žensko debato. Zelo prijetno mi je bilo klepetati s tabo. Jaz bom zagotovo tle po oddaji še ostala na Telezofi nekaj časa, ker imam še en kup enih vprašanj, ki te nisem mogla vprašati, ker je oddaja absolutno prekratka. Jaz se ti moram osebno zahvaliti za tole povabilo, da si me povabila praktično ti mene, da jaz s tabo naredim intervju. To mislim, da je tudi nekaj čisto novega v moji karieri, ampak mi je bilo res zanimivo te poslušati in sem ti predvsem jaz osebno zelo hvaležna za tole knjigo, ki jo bom po moje še zelo velikokrat prijela v roke in jo prebrala, predvsem zdaj na dopustu čist do konca. Če jo želite prebrati tudi vi in pa se kaj novega naučiti, ker vse to, kar sva midve zdaj govorile, piše v tej knjigi, ampak to sva midve povedale samo na 10%, ne glede na to, koliko sva skakale ena drugi v besedo. Knjiga ima dejansko 400 strani, en kup enih koristnih nasvetov. Knjigo dobite za 30,97 €, zraven dobite tudi darilo. Minka je posnela ene prav posebne videe za vse tiste, ki smo mogoče pa na momente malo leni, pa se nam ne da vedno samo vse brati, ampak radi tudi kdaj kaj pogledamo, kako stvar. Tako da dobrodošli. Evo, knjiga Ko imajo hormoni žur vam bo zagotovo pomagala k lepšemu in lažjemu načinu življenja. Tako da to je cilj. To je cilj. Midve morava zdaj zaključiti. Midve sva zdaj povedale že vse, kar sva imeli za povedati. Tako da jaz se ti zahvaljujem. Zdaj pa samo še zadnje povabilo gledalcem. Kdor čuti, da bi mu lahko prišla knjiga, novo znanje, ja, dobrodošel. Tako da v glavnem, res sem prepričana in tudi zdaj vidim, nekaj lepega je nastalo za ljudi. Ker dejansko, da imaš že 5. ponatis, to pomeni, da so očitno kupci zelo zadovoljni z njo, ne? Ja, res ljudje, povratne informacije, ki jih dobivam, so res neverjetne. Dobesedno to energijo
mojega znanja, energijo sem zapakirala tle noter in je nastal nekaj lepega, informacije. Hvala lepa. Vem, da lahko mnogim pomagam do zdravja, tudi takrat, ko se res zatakne. Se strinjam. Hvala lepa. Hvala, dragi gledalci, za vaš čas, za vašo pozornost. Lepo se imejte in se spet kmalu kaj vidimo. Hvala lepa. Čau, čau.